Okay. Pri pripravi odprtine je bilo najbolj pomembno, da smo na spodnji strani dodali nov element, se pravi lato, na spodnji strani in na zgornji strani okna. Vzeli bomo B dig komplet, kar pomeni, da bomo okrog okna izolirali enakomerno, kar ima tudi prednost v času celostnega življenjskega obdobja strešnega okna. Zelo pomembno pri tej montaži je, ker imamo elektrificirano strešno okno, visoko vgrajeno, da moramo potrebno pripraviti tudi dostop električne napeljave, kar se lahko vidi tudi v tem primeru, ko je že predpripravljena napeljava pod levim vogalom, če gledamo seveda iz strehe. Sedaj, ko imamo to pripravljeno, bomo